Danes bomo delali friko. Gre za čudovito jed narejeno iz tolminskega sira in krompirja. Včasih so jedli za krepek zajtrk ali malico, danes pa lahko postrežemo tudi za kosilo svežo solato. Krompir in sir naribamo, na manjše kocke narežemo panceto, lahko pa uporabimo tudi olje ali mast. Na panceti prepražimo krompir in ga nekaj časa med mešanjem kuhamo, da se skuha in zmehča. Dodamo tolminski sir in ga dobro vmešamo v krompir. Sledijo začimbe, nato friko obrnemo in pečemo do zlate barve. Razrežemo in postrežemo za zajtrk, malico, kosilo ali večerjo. Ja, tako vsestranska je.